Dobrodošli na prvem dogodku Menotalk v organizaciji Višija. Zahvaljujem se firmi Viši za tako lepo povabilo oziroma za možnost, da se pogovarjamo o menopauzi na način, da ko pride menopauza, pravzaprav ni pauze, ampak se šele začne. Z mano je dr. Renata Završnik-Mihić. Jaz sem si morala tle zapisati, ker ta Mihić mi je nekako vedno uide. Se lahko tikava? Lahko, seveda. Ti si ginekologinja, prihajaš iz Maribora in imaš verjetno bogate izkušnje. Koliko let se že se srečuješ z menopauzo, pa verjetno tudi z menopauzo kot zdravnica in menopauzo kot ženska? Ja, drži, ginekologinja, imam pač svojo ordinacijo v Mariboru. Zasebnica sem približno 25 let, 20 let. Delam pa seveda na področju ginekologije že več okoli 30 let, tako da si lahko zračunaš približno, koliko sem stara. In v zvezi z tem, ker imam tudi ogromno žensk, ogromno pacientk, se seveda srečujem ves čas z tem vprašanjem menopauze in tega obdobja, ki sem ga tudi sama doživela in na koncu že ga preživljam, vsa tisti del burnih dogodkov. In moram reči, da se je pogled na to obdobje spremenil in se še spreminja. Hvala Bogu. Tudi jaz sem v tem obdobju. Spomnim se začetku in me ravno zanima, kdaj se pravzaprav začne menopauza, kaj je menopauza in kaj so najpogostejše težave. Jaz sem ti kar natrosila zdaj vprašanje. Ja, menopauza je dogodek. To je v bistvu zadnja menstruacija v življenju ženske. Začne se pa približno okrog... Ja, odvisno od, rekla, kako je ženska, kako bo sama ženska doživela to obdobje, lahko že od 40. leta. In to je tretje življenjsko obdobje. Ne? Drugače pa je menopauza, kot sem rekla, dogodek, zadnja menstruacija v življenju ženske, ki se jo določi retrogradno, ko ženska 12 mesecev nima več perila, retrogradno reče, to je pa bila zadnja menstruacija v mojem življenju. Seveda z menopauzo mi označujemo obdobje, ne, bom rekla, čeprav je to dogodek, tako kot je dogodek prva menstruacija, menarha, tako je pol tudi dogodek zadnja menstruacija in z tem dogodkom pravzaprav ženska izgubi svojo plodno obdobje. Znaki se pa začno seveda že prej in ti znaki se začno že nekje okoli 40. leta starosti, seveda takrat ima ženska še menstruacije in bi rekla, najprej jo pripelje na ta nerednost v ciklih k ginekologu in ko opravimo pregled, se z njo seveda tudi pogovarjamo, pogledamo seveda, koliko je stara in jo povprašamo še po ostalih znakih, kot so recimo nočno potenje, prebujanje, kot so valunge, znojenje, potenje in na koncu pravzaprav začne sama ugotavljati, da je to obdobje že prišlo. Nekatere so začudene, da je prišlo že tako hitro, druge pa pravijo, aha, to je sedaj to. In bi rekla, matematično ali pa statistično gledano je v Sloveniji nekako to zadnja menstruacija pri starosti 52 let. Z izboljšanjem življenjskih pogojev je morda ta zadnja menstruacija se premaknila iz 47 let, kot je bila nekje leta 91, ko je bila narejena raziskava na leto 52 starosti in tu so potem vezan cel spekter težav, ki se vrti okoli tega. Sedaj je že okoli 40 znakov menopauznega sindroma. Aha. Od nerednih peril, do razdražljivosti, do čustvene nestabilnosti, do tega, da lahko so ženske tudi depresivne, da so lahko, bi rekla, dezorientirane, da niso več takšni multipraktiki, kot okolica od njih zahteva. Seveda pa so potem tudi znaki, da se opažajo spremembo postave, da imajo, bom rekla, opažajo napihnjenost trebuha, kilogrami se začno kopičiti, a ne, na nepravilnih mestih.
in pa koža se postara v smislu suhe kože, sprememba las, sprememba nohtov in ostale težave, ki jih imamo. Kako pa to izgleda od znotraj? Jaz se spomnim, kako je meni ginekolog povedal, naprimer, mene je tudi presenetil, kako to izgleda od znotraj, kaj se dogaja, se pravi, na ginekološkem področju, kako to izgleda od znotraj, kaj se zgodi, a se res jajčniki posušijo? No, zdaj čisto posušijo se ne, v zvezi z tem, zato jih tudi recimo pri sami operacijah, če pride do kakšnih operacij, ne odstranjajo, ker pravijo, da še vedno imajo svojo vlogo, se pa zmanjšajo, ne? Ker v času, bi rekla, prenehanja delovanja jajčnikov, oba jajčnika prenehata izločati dva bistvena hormona, estrogen in progesteron, in ta estrogen je pravzaprav odgovoren za nastanek vseh teh znakov, ki sem jih prej opisovala. Odznotraj pa to zgleda tako, da se seveda ti organi potem, če so manj prekrvavljeni, a ne, nekoliko zmanjšajo, seveda se ne posušijo, a ne. In so, seveda, če gledamo žensko staro 80 in več let, ker danes tudi te ženske prihajajo na preglede in želijo kvalitetno življenje, so nekoliko ti ginekološki organi manjši, sama nožnica pa že od, bi rekla, prenehanja zadnje menstruacije nekje 10 let potem začne izgubljati svojo prožnost, svojo elastičnost, prekrvavljenost in to imenujemo nekje kot nekakšno skupno imenovalec suha nožnica oziroma težave zaradi tega. A to se pravi, da ženska tudi, ko prihaja v menopavzo oziroma ko je v menopavzi, je dobro, da hodi k ginekologu, zakaj hodat, oziroma a so kakšne prav bolezenske težave, zaradi katerih mora hodat, zakaj je to pomembno? Absolutno, se pravi, ženska si v tem obdobju želi kvalitetnega življenja, saj je pričakovana življenjska doba ženske 85 let, to je povprečna, in skoraj tretjino življenja bo preživela v tem obdobju. Ja, ja. Vemo, če zdaj malo bom rekla, povem, da bomo morali ta generacija delati vsaj do 70. leta, da bomo jim izpolnili pogoje za polno penzijo, torej bomo debelo v tem obdobju in si želimo vse kvalitetnega življenja, da bi postale nazaj multipraktiki. A zdaj, če je to dobro, ne vem. Ampak na vsak način jih težave pripeljajo, predvsem pa želijo nazaj živeti to, kakor so prej živele in jih to moti, bi rekla, vse te tegobe, ki so povezane z izgubo teh dveh hormonov, ampak se potem one navadijo na to pomankanje in tudi telo se navadi. Sprejmejo, bi rekla, svoje stanje takšno, kot je na novo narejeno. Tako da vsekakor priporočamo obisk pri ginekologu. In ginekolog tudi, na primer, svetuje, kaj svetujete, kaj so najpogostejši nasveti, ko če pride nekdo s tipičnimi težavami menopauze? Kaj bi ti? Tipični nasveti so pravzaprav pogovor. Tipični nasveti so pravzaprav želja pacijentke. Ne? Če ona ima težave zaradi krvavitev, potem rešujemo to z uvedbo hormonske terapije. Če pa ima težave zaradi samih, bi rekla, vazomotornih težav, psihičnih težav, zaradi tanjše kože, las, potem pa se pogovarjamo v tem zvezi in pravzaprav sledimo želji pacijentke. Malo, hvala Bogu, pacijent, ki ima zelo močne težave, ki bi zahtevale hormonsko nadomestno terapijo, katera zdaj tudi trenutno ni zelo, zelo popularna. So pa popularne bolj terapije, kot so recimo kakšne hormonske nadomestki v obliki rastlinskih pripravkov ali pa potem negovalna, bi rekla, ne kozmetika, ampak nega celega telesa, da lahko potem zopet uživa v tem obdobju. In kaj bi ti zdaj, draga moja Renata, naprimer iz svojih lastnih izkušenj in kot zdravnica svetovala, kako doživeti menopauzo oziroma kako jo živeti? A je to res konc sveta ali je to pravzaprav šele pravi začetek? Jaz bi svetovala, da si naj vsaka ženska ne boji tega obdobja, da je to eno zelo lepo obdobje,
Da, seveda, spremembe se bodo zgodile, burne, manj burne ali pa sploh, bom rekla, pri polovici žensk ne bo imela nekakšnih izrazitih simptomov in da naj se tega obdobja absolutno ne bojijo. Hvala lepa. Dragi moji, jaz bi pa samo na to opozorila. V mojih letih, ko sem bila jaz mlada, se o menopauzi ni govorilo. Zdaj o njej govorimo in vse mlade ženske, ki stojite za nami, poslušajte, pripravite se na to obdobje. To ni konec sveta, to niti slučajno ni pauza. Pritisnite, želim živeti še bolj kvalitetno, veselo in srečno.